Lepo pozdravljeni na spletnem posvetu socialnih demokratov. Verjamem, da je pred Slovenijo velika priložnost. S pomočjo evropskih sredstev za okrevanje in odpornost lahko Slovenija naredi velik premik naprej. S pametnim načrtovanjem lahko bistveno okrepimo naše javne storitve in prenovimo našo javno infrastrukturo. To je pomembno za vse, za ljudi, za gospodarstvo, za vse družbene sektorje. Dobra družba, infrastruktura omogoča blaginjo in razvoj vsem. Socialni demokrati smo na to razpravo dobro pripravljeni. Na dveh dosedanjih kongresih smo podrobno pripravili naše razvojne načrte. Dolgo preden je sklad za okrevanje in odpornost postal evropska realnost. Predlagali smo ambiciozen slovenski razvojni naložbeni načrt, ker je nujno, da po dolgem obdobju fiskalne konsolidacije z naložbami poskrbimo za razvoj. Ko govorim o razvoju, mislim na celoto, na zmanjšanje emisij toplogrednih plinov v prometu, v kmetijstvu, v energetiki. Na prehod v bolj trajnosten način življenja mislim na nove izdelke in storitve naših podjetij, sposobnostih globalnega preboja. Mislim na znanja in kompetence zaposlenih, na njihovo motivacijo in vključenost, da pripadno s svojimi idejami prispevajo k rasti podjetij. Mislim na priložnosti novih, zelenih delovnih mest, ki jih prinaša bolj trajnostna preskrba z energijo, oskrba s hrano, digitalizacija. Mislim tudi na zeleno mobilnost, v kateri bomo opuščali avtomobile, ker bomo imeli na voljo prijazen javni potniški promet, hitro železnico in boljše primestne povezave. Mislim na nove klinike in zdravstvene domove, na hitro skrajševanje čakalnih dob, na nove šole, telovadnice in vrtce. Mislim na domove za starejše in delujočo mrežo pomoči na domu. Mislim na dobre in predane javne uslužbence, katerih poklic je delo v dobro vseh. Mislim na nova javna najemna stanovanja, ki jih bomo gradili z novim sistemskim virom, na študentske domove v univerzitetnih središčih, na varovana stanovanja za starejše. Mislim na pametno nalaganje denarja za naše dolgoročne pokojninske pravice, na pametna mesta in vasi, na digitalno hrbtenico, ki nam bo prinesla boljše storitve, nove poslovne modele in decentralizacijo. Mislim na možnosti vseh v novi zeleni in optimistični dobi. Kaj hočem povedati? Da moramo razvoj načrtovati celovito in vključujoče. Tak razvoj pa ne more nastati v zaprtih kabinetih, tak razvoj ne more nastati v tajnosti, skrit pred očmi javnosti, strokovnjakov, nevladnih organizacij, gospodarstva, sindikatov, lokalnih skupnosti in regij. Zato smo socialni demokrati julija lani vlado prvič pozvali k javni in vključujoči razpravi o nacionalnem načrtu za okrevanje in odpornost julija lani. Ta poziv smo ponovili že večkrat. Prihodnji teden se izteče rok, do katerega mora vlada odgovoriti na našo zahtevo za umik tajnosti v skladu z zakonom o dostopu do informacij javnega značaja. Če tega ne stori, napovedujem nadaljni postopek pred informacijsko pooblaščenko. Ker moramo pri načrtovanju razvoja sodelovati vsi. Samo tako bo čas pred nami tudi prihodnost za vse. Kot družba moramo pametneje ustvarjati in kot družba upravljati pametneje spremembe. Če hočemo Slovenijo varno pripeljati iz krize, da smo v krizi, v zdravstveni, gospodarski in socialni, v podnebni in okoljski, smo pa tudi v politični krizi zaradi globokega nezaupanja v družbi. In iz prepleta vseh teh kriz pa je mogoče priti le s sodelovanjem, z medsebojnim spoštovanjem, da se poslušamo, da se razumemo, da se upoštevamo, da se znamo dogovoriti o skupni viziji in o skupnih ciljih, da se skupaj osredotočimo na to, kako jih bomo dosegli. Zato potrebujemo boljše upravljanje države in vseh sektorjev, pri tem ne mislim le na porazno upravljanje v času sedanje vlade, mislim tudi na čas pred tem, ko je bilo v državi premalo reformnega zagona in premalo potrebnih premikov na vseh ravnih. Premalo soglasja za spremembe.
Mene zanimajo rezultati, ne izgovori. Zanima me, kaj lahko s pomočjo teh virov naredimo, da bo življenje v Sloveniji boljše. Slovenija, narava bolje obvarovana, ljudje bolj varni in zadovoljni, možnosti za uspeh in uresničitev idej široko odprte. To so vprašanja, ki bi morala zasedati večino pozornosti v politike, tudi v času epidemije. Zato organiziramo današnji posvet, mnogi komentatorji nam očitajo, da nimamo vsebine, imamo jo, veliko vsebine, veliko idej, veliko dobrih in izdelanih rešitev, morda potrebujemo malo več pozornosti na prava vprašanja, da bo mogoče dati tudi prave odgovore. Moji sodelavci bodo zdaj predstavili del teh rešitev našega alternativnega nacionalnega načrta. To ni le naše delo, ampak skupni napor opozicije. V času, ko je večina preštevala glasove, so namreč nekaj mesecev delovne skupine, sestavljene iz predstavnikov vseh strank v opoziciji, delale skupaj in pripravile celovit in pameten nabor rešitev, ki multiplicirajo razpoložljive razvojne vire in Sloveniji omogočajo razvojni preskok. To je načrtovanje razvojnega desetletja. Hvala našim gostom, ki so se odzvali danes povabilo, predstavnikom znanosti, gospodarstva, sindikatov, lokalnih skupnosti in civilne družbe. Cenim vašo pripravljenost, da prispevamo k javni razpravi o tem. Hvala in uspešno delo. Hvala predsednici za uvodni nagovor. Danes nas čaka v bistvu številni zanimivi sogovorniki, številne vsebine na temo nacionalnega načrta za okrevanje in odpornost. Začeli bomo v državnem zboru, v hramu demokracije. Skoraj redko se zgodi sklic izredne seje, pa vendar 5,2 milijarde evropskih sredstev je tako pomembna tema, da se morajo v parlamentu o tem pogovoriti. Zato je opozicija tudi zahtevala sklic izredne seje s priporočili, kako bi vlada morala pripravljati, kaj bi moral sobati, kakšen bi mogel biti postopek, nacionalni načrt za okrevanje in odpornost. Tako da naslednji dobi besedo kolega dr. Franc Trček, prvo podpisani pod zahtevano izredno sejo, ki bo predstavil, zakaj in kaj predlagamo državnemu zboru. Kolega Franjo, izvolite. Pozdravljeni. Zdaj sklic izredne seje državnega zbora s priporočili v zvezi s pripravo nacionalnega načrta za okrevanje in odpornost, ki jo sklicujemo v koaliciji KUL, sklicujemo zakaj? Prvič, seveda nas veseli in pozdravljamo, da post-covid okrevanje bo šlo v smeri socialdemokratskega reševanja, ne pa na način nekih novih zujfov. Drugič, seveda moramo skozi ta sredstva RRF 5,2 milijard premisliti neke reforme, ki bi jih v bistvu že morali izvesti, pa jih nismo izvedeli. Moramo premisliti tudi prioriteto teh reform, tudi izhajajoč iz dejstva, da v nekem proračunu samem letno imamo prej pol milijarde kot milijardo nekih razvojnih sredstev. Ne. Zdaj dejansko gre razmislek tudi v smeri, ki smo ga nekako skozi vajo, ki smo za razliko od vlade se ušli 4 meseca, gre dejansko za zgodbo, kako misliti skupaj vse razvojne peneze, kot to jaz rečem, za to desetletje. Torej, RRF, evropsko kohezijo, NRP-je in tudi potencialno razvojno zadolževanje. Zdaj, da premislimo to, seveda potrebujemo neko široko javno razpravo s številnimi deležniki, tudi tistimi, ki sedijo v ekonomsko-socialnem svetu, lokalno skupnostjo, regionalnimi razvojnimi agencijami,
akademsko sfero in običajno tudi s tistimi, na katere se prevečkrat pozablja, mladimi, ker na vse zadnje oni nam bojo polnili bodoče proračune in tudi kot nas je vlada v imenu vseh nas zadolžila za naslednji 60 let odplačevali dolgove. Zdaj, v samih priporočilih NNOO-ja zahtevamo, imamo v bistvu 5 priporočil. Prva je ta, da se neka stopnja tajnosti interno umakne in da se odpre široka javna razprava preomenjenih deležnikov, ker to zadevni razmislek se ne moremo iti na način, kot ga, se ga gre trenutna Janševa vlada, ko se je naredila neka malo nabirka po ministrstvih in tam nekaj svrk skupaj štrika na način, če se malo tragikomično pošalim, tistega najbolj vulgarne variante materialističnega marksizma, da bo neka kvantiteta že sama po sebi dala kvaliteto. Ne. Zdaj, v to razpravo je treba tudi vključiti vse potrebne strukturne reforme, o katerih smo se že prevečkrat pogovarjali, razvojno-socialno naravnane, izhajati iz državnih strateških dokumentov, zagovarjati seveda socialni dialog, ter seveda tudi upoštevaje vso evropsko zgodbo. Ne le zeleni dogovor, ne le digitalno strategijo, če razložim na primeru tudi tako imenovani novi evropski Bauhaus, skozi katerega recimo moramo premisliti tudi zgodbo naše lesno predelovalne verige in seveda v tej zgodbi posledic epidemije COVID-19 na način nekega kensijanskega okrevanja, misliti gospodarski družbeni razvoj in predvsem seveda vlaganje v človeške vire. To je na kratko nek povzetek priporočil. Seveda smo preštudirali tudi, kako se to gre v nekih družbah, ki bolj na način odprtih družb mislijo svoj bodoči razvoj in praviloma ne gre za nekih 400-500 strani špehaste razdrobljene dokumente, ker se bo v ljudskem jeziku povedano malo talalo, ne, pa se bo betoniralo, pa bomo potem imeli proti koncu tega desetletja probleme že s zdrževanjem pa z amortizacijo. Ne. Recimo, španski načrt obsega slabih 60 strani, irska zgodba ni zgodba nekega zavajanja, kako se pogovarjajo z 2000 deležniki, pa teh pogovorov ni bilo, ne. Je neka široko odprta javna razprava in zaradi tega, ker ta vlada noče tega početi, smo izkoristili možnost sklica izredne seje, ker bomo predstavili tudi naš alternativni program, na katerem smo delali in upam odprli široko javno razpravo. Ja, ne samo, da smo državnemu zboru predlagali konkretna priporočila, kaj naj vlada naredi in kako naj pripravi nacionalni načrt za okrevanje in odpornost. V okviru Združene demokratične opozicije, tako imenovanemu KUL-u, smo v preteklih mesecih tudi pripravili alternativni nacionalni načrt za okrevanje in odpornost. Ne temelji na politiki zategovanja pasu, niti na kratkoročnem kupovanju volilnih bombončkov. Temelji na resnem razmisleku, kam želimo našo družbo pripeljati v prihodnjo, lahko rečemo, da gre za nekakšen progresivni socialdemokratski New Deal. Kolega Pikalo in Cvikl bosta zdaj predstavila ogrodje nacionalnega načrta za okrevanje in odpornost, sledila bo pa predstavitev ključnih politikov in projektov po posameznih programskih stebrih, ki bojo predstavili naši predsedniki strokovnih svetov. Za solidarnost kolegica Mojca Kleva Kekuš, za zdravje kolega Branko Gabrovec, za področje okolja Tanja Bolte in za področje razvoja podpredsednik socialnih demokratov Jernej Pikalo. Prisluhnimo kolegom, alternativa obstaja drugače.
Spoštovane in spoštovani, v preteklih mesecih smo v okviru sodelovanja z drugimi opozicijskimi strankami opravili veliko delo. S tem načrtom, ki smo ga pripravili, imamo izjemno priložnost. Izjemno priložnost ne samo v tem, da naredimo en korak naprej. Včasih kdo reče, to je vendarle načrt za okrevanje in obnovo. Torej, da popravimo tisto, kar je zdaj v času pandemije vse šlo narobe. Mi pa pravimo, da, ampak to je samo en korak. Mi bi pa želeli, da je to priložnost za korak več. Želeli bi, da iz tega postane to seme bodočega razvoja Slovenije. Želeli bi, da vsi ti projekti, ki jih boste slišali tudi v panelih, ki bodo temu našim uvodnim nagovorom sledili, da so tisto seme, od česa bomo pravzaprav v državi živeli v naslednjih 30 letih. Nimamo veliko takih priložnosti, ampak zdaj je ena od teh. In jaz pravim, izkoristimo to priložnost, zato smo trdo delali, načrt je pripravljen in načrt je dober. Zato od tule naprej je potrebna samo še izvedba. Pripravljeni smo ga predstaviti komorkoli in pa kadarkoli, zato ker verjamemo, da je to preprosto najboljši načrt razvoja Slovenije, ki ga imamo in iz tega ven mora slediti prebojna, solidarna, zelena, digitalna ter predvsem razvojna Slovenija. Spoštovani, kot predsednik strokovnega sveta bom govoril o pristopu socialnih demokratov in opozicije, glavnih elementih našega predloga, oceni makroekonomskih učinkov in primerjavi z drugimi državami. Prvič, glede pristopa socialdemokratov. Namen posveta je pokazati, da je mogoče na pravi način, na pamet način doseži v Sloveniji zeleni, digitalni, inovativni in pravični prehod. To je del napora opozicije, da streznemo vlado in jo skušamo usmeriti na pravo pot. To delo smo začeli v socialni demokraciji že na kongresu v Velenju, kjer smo ob razvojni in solidarni prihodnosti oblikovali tudi načrte za okoljski zeleni preboj. Na oktobrskem kongresu, lani jeseni, smo predstavili slovenski razvojni in naložbeni sklad 40 milijard za razvojno desetletje s projekti na področjih razvojne prihodnosti, zelene prihodnosti, zdrave prihodnosti in solidarne prihodnosti. Gre za to, da gradimo demokratično družbo za ljudi. V zadnjih 3 mesecih pa smo kot opozicija pripravili in za razpravo na izredni seji državnega zbora tudi vložili alternativni nacionalni načrt za odpornost okrevanje, ki po 4 stebrih zastavlja alternativno razvojno prihodnost Slovenije. Kaj so njegovi glavni elementi? Vsebinsko smo, kot je sumarne tabele razvidno, oblikovali za naslednje obdobje za 15 milijard evrov programov in ukrepov in skladno z dobro prakso proračunskega načrtovanja, ki na eni strani upošteva predloge od spodaj navzgor, od zgoraj navzdol oblikovali v 4 razvojnih stebrih 16 skupin programov in projektov, skupaj 218 programov in projektov za zaprto finančno konstrukcijo. Kolegi in nosilci posameznih stebrov bodo kasneje natančne predstavili te programe in projekte. Sam želim poudariti, da so s tem povezane tudi reforme. Bodi si v zdravstvu, uvedbi dolgotrajne oskrbe, okoljski zakonodaji in podobno. A delo na načrtovanju velja nadaljevati tudi z inputi današnjega posveta, še posebej z razpravo o tistih reformah, ki zahtevajo družbeni konsens, kar bi sicer moralo mogoče biti ključno vprašanje posveta pri predsedniku republike ali v državnem zboru, če že aktualna vlada tega ne zmore.
Pomembno je, da naš predlog 15 milijard finančno zaprt, saj upošteva na eni strani lastne vire projektov, ki proizvajajo storitve blago in dobrino in so zato seveda imajo povratni tok, upošteva prilagoditve v državnem proračunu v približni višini 2 milijard v naslednjih 7 letih in upošteva nepovratne vire večletnega finančnega okvira ter, kar je ključno, nepovratne in povratne vire sklada za okrevanje, torej vsebinsko 1,6 milijard novih povratnih virov z njimi pravzaprav podeseterimo v našem alternativnem 15-milijardnem programu učinek tega delovanja. Hkrati predvidevamo, da se povratna sredstva Evropskega novega sklada v višini 3,6 milijard zagotavlja za financiranje lastnih virov oziroma vežemo na to tudi financiranje razvojnih bank, kot so Slovenska investicijska družba, Evropska investicijska banka za zelene in privatne projekte, tudi Evropska banka za obnovo in razvoj. Poenostavljeno, denarja je dovolj, če so projekti dovolj veliki in dovolj dobro oblikovani. In zato je potrebno celovito načrtovanje, ki ga pri vladi ne vidimo, ta vlada celo skriva načrt. Zakaj je to pomembno? Pomembno zato, ker prihodnost v bodoče bomo lahko usklajevali samo tako, da bomo družbeno solidarno skrbeli za slabše in nemočne, da bomo se zavestno kot ljudje združili s ciljem skupnega delovanja in najpomembneje, da uporabimo racionalno načrtovanje v skladu z družbenimi cilji, prioritetami, ker je to tisto, kar imamo na voljo v izogib krize. Makroekonomski učinki. Pomembno je, da seveda velja na eni strani, da z projekti predvidevamo veliko ukrepov, ki so pravzaprav tisti, ki povečujejo dodano vrednost za zaposlenega. Pomemben del ukrepov se prekriva s predlogi iz akcijskega načrta za višjo produktivnost. Hkrati seveda zasledujemo ciljem 55-odstotnega zmanjšanja toplogrednih plinov, predvsem v programih okoljsko-zelenega preboja. In vse to seveda pomeni, da lahko ustvarjamo dodano vrednost in dodana delovna mesta in da seveda imamo multiplikativni učinek. Poznano je, da je multiplikativni učinek, če uporabljamo domače znanja, domače storitve med 2 in 2,5 odstotka, kar pomeni, da na primer na področju pospešitve projektov na področju prometne in telekomunikacijske infrastrukture, železnice in podobno, v skupnem obsegu 3,8 milijard evrov, lahko pričakujemo multiplikativni učinek preko 8 milijard oziroma cirka 70 tisoč ohranjenih ali novih delovnih mest. Če sklenem, primerjava z nacionalnimi načrti drugih držav kaže, da prvič lahko te dokumente vidimo za razliko od slovenskega. Grški, francoski, španski, tudi nemški so ocenjeni dobro. Meni osebno blizu švedski, ki ima jasnih 5 ciljev. Zeleno okrevanje, zdravstvene socialne politike, trg dela, izobraževanje in seveda ustrezna kohezija ter pospešitev digitalizacije. Tudi v sosednji Italiji je novi italijanski predsednik povedal, kaj on meni in kaj narediti. Žal tega nismo slišali od predsednika vlade. Še več, v Sloveniji nimamo javne razprave, kako z razpoložljivimi sredstvi učinkovito in gospodarno doseči naše skupne cilje, zato se tudi jaz bojim, kot je dejala predsednica Tanja Fajon uvodoma, da bo Slovenija v tem ključnem trenutku zamudila veliko razvojno priložnost. Želim nam dobro razpravo. Tanja, hvala lepa, lepo zdrav vsem. Zdravstveni in socialno-varstveni sistem je prevzel večino bremena epidemije. Sistem je do sedaj kljub vsem pritiskom in težavam zdržal. So se pa pojavile jasne razpoke, ki pa seveda niso včeraj. Te razpoke se vlečejo vse od tako imenovanega začasnega in še do danes veljavnega zakona o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju, ki je še le iz leta 92. Zdravstveni sistem je kritično podhranjen, tako v organizacijskem smislu, kot v smislu resursov, prvenstveno finančnih, kot pa tudi seveda kadrovskih. Iztrošenost naših stavb v zdravstvenem sistemu je več kot 80%, iztrošenost medicinske opreme pa kar 85%. Epidemija je v sistemu močno poglobila težave, ki se jasno kažejo v čakalnih dobah, dostopnosti do našega zdravstvenega sistema, podfinancirano, fluktuacije kadra in podobno.
Do sedaj se nobena vlada ni lotila reforme ali pa resne posodobitve zdravstvenega sistema. Stanje, s katerim smo soočeni, v tem trenutku ni priložnost, ampak apsolutna nuja in dolžnost vlade, da nenudoma ukrepa ter v okviru načrta za okrevanje in odpornost zdravstvenemu resorju namene to, kar je največja nuja. Ko čakamo vlado, ki bo imela trajnejši mandat za dolgoročnejše strukturne spremembe, je pomembno, da se sredstva mehanizma za okrevanje in odpornost v okviru zdravstvenega sistema usmerja na štiri področja. Prvo področje je zagotavljanje sredstva za nadaljno obvladovanje epidemije, urgentno povečanje dostopnosti do sistema in seveda hkratno skrajševanje čakalnih dob. Naslednje, v nujne investicije v infrastrukturo, medicinsko opremo in informatiko, digitalizacijo v zdravstvu. Tretje, usmerjenost v programu preprečevanja bolezni, preventivne programe in promocijo zdravja. Usmerjena v sedanje in prihodne potrebe, investicije, govorimo o dolgotrajni oskrbi, geriatrični oskrbi, paliativi, krhkosti, multimorbidnosti, kroničnim boleznim, nadgradnje nujne medicinske pomoči in seveda prioriteten boj proti raku. In kot četrto, vlaganje v učinkovitost in vzdržnost zdravstvenega sistema. Usmerjene investicije morajo biti pa naravnane pametno, trajnostno, celostno, tudi zeleno in digitalno. Vključujejo pa vsekakor naj tudi vidik gospodarske rasti. Trenutni interni predlog iz mehanizma za okrevanje in odpornost iz celotnih sredstev, ki so na voljo, tako nepovratnih kot tudi povratnih, zdravstvenem sistemu namenja občutno premalo sredstev. Govorimo o dobrih 200 milijonih evrov. Ker potrebe močno presega ta namenjena sredstva, predlagamo, da se v okviru tega mehanizma sredstva prerazporedijo in da se zdravstvo zopet nameni več. Nikakor ne dovolimo, da se po vsem tem, kar smo doživeli v tej epidemiji in še vedno doživljamo, zdravstvo spet potisne na zadnje mesto. Predlagamo, da vlada za naslednje 6-letno obdobje v investicije v zdravstvo nameni tudi sredstva iz drugih virov in da je načrtovanje bolj celostno. Ključijo se naj viri tako iz državnega proračuna, zavarovalnice, kohezije in seveda omenjenega mehanizma za okrevanje in odpornost. Lahko poudarimo, da smo socialni demokrati v našem alternativnem nacionalnem načrtu za okrevanje in odpornost predvideli več. Predvideli smo 484 milijonov evrov, hkrati pa potrebe ocenjevali bolj celostno. Seveda za vključevanje sredstev iz državnega proračuna, zavarovalnice, kohezijo in tako naprej, kaj sem omenil že poprej. V skupnem znesku je potrebnih in predvidenih investicij v vrednosti 1,36 milijarde evrov. Govorimo o usmerjenosti v zagotavljanje sredstev za nadaljno obvladovanje epidemije, urgentno povečanje dostopnosti, skrajševanje čakalnih dob, krepitev programov na vseh ravneh zdravstvenega varstva, posodobitev nujne medicinske pomoči in pomembno vlaganje v infrastrukturo, infekcijske klinike, mreža negovalnih oddelkov in bolnišnic, geriatrija, celostna prenova infrastrukture bolnišnic, zelo pomembna digitalizacija, vrednotenje zdravstvenih tehnologij, nikakor pa ne smemo pozabiti na kakovost ter varnost v zdravstvenem sistemu. Toliko z moje strani in predajam besedo Mojci. Tanja, hvala za povabilo. Želela bi spregovoriti nekaj o drugem stebru, ki ga socialni demokrati vidimo kot osnovo za zmanjševanje neenakosti v naši družbi. Vse to postavljamo pod okvir solidarnosti. Mogoče se to sliši kot parola iz prejšnjega stoletja, ampak uporabljamo ravno zato, da nas spomni, kako so se krize uspešno reševali v preteklosti. Danes rešujemo COVID krizo, jutri bo na vrsti nekaj povezano z okoljskimi spremembami. Zdravstvena in okoljska kriza imata skupno dejstvo, da vplivata na vse generacije. Zato je danes pomembno, da v spredje postavimo mlajše in starejše in se povežemo v medgeneracijsko sodelovanje. Z vložkom 1,7 milijarde smo socialni demokrati predvideli, kako postaviti socialno pravičnost in trajnostni razvoj v spredje in kako reševati sistemske neenakosti. V našem načrtu je vzpostavitev sistema dolgotrajne oskrbe in modernizacija storitev oskrbe in pomoči za starejše. Želimo si zgraditi stanovanjske skupnosti za medgeneracijsko sobivanje. V zadnjem letu smo ugotovili, da so potrebe po posteljah v domovih za starejše velike, ogromne. Potrebujemo vsaj 1500 novih postelj in prenovo obstoječih domov. Z novim zakonom o dolgotrajni oskrbi bomo uvedli novo univerzalno socialno zavarovanje in hkrati ukinili dopolnilno zdravstveno zavarovanje. Čas je tudi,
da se končno odpravi zaostanke zaradi neusklajevanja pokojnin. Medgeneracijska solidarnost so načini, kako z vključevanjem vseh spremeniti družbo, v kateri želimo živeti dostojno in srečno. Solidarnost ni nekaj, kar imaš, je nekaj, kar počneš. Socialni demokrati vidimo velik problem, naprimer v pomankanju stanovanj. Zato želimo pridobiti nek sistemski vir za dovolj javnih najemnih stanovanj in poleg njih zgraditi tudi študentske domove, poskrbeti za študente v študentskih mestih Ljubljana, Maribor, Koper in Nova Gorica. Podprli bomo tudi občine pri gradnji in obnovi vrtcev, osnovnih in srednjih šol z energetsko in protipotresno sanacijo. COVID epidemija je pridobila socialne, je poglobila v bistvu socialne razlike, zato je resnično potrebno uvesti pomoč socialno izključenim, starejšim, žrtvam psihičnega in fizičnega nasilja, žrtvam nasilja v družini. Solidarnostno dajatev bomo prav tako uvedli za vse, ki ne dosegajo zastavljenega minimalnega dohodka, ali iz dela, ali socialne pomoči. Okrepili bomo kapacitete in storitve socialno-varstvenih zavodov na področju duševnega zdravja in psihosocialne pomoči otrokom in tudi mladostnikom. V času zdravstvene krize so bili verjetno ni najbolj prizadetih ljudje s prekarnimi pogodbami. Praktično čez noč so ostali brez vseh dohodkov. Temu je potrebno narediti končno konec. Ukiniti je potrebno vse prekarne oblike zaposlitve. Želimo se tudi spremeniti koncept javnih del za odpravo plačnega in socialnega dampinga in zastaviti projekt trajnega skrajševanja polnega delovnega časa. Drugi steber alternativnega načrta za okrevanje in odpornost temelji na zelo konkretnih ciljih, ki združuje vse generacije. Sliši naše otroke in vnuke, ki se borijo za socialno in zeleno prihodnost in naše starše in stare starše, ki si želijo dostojnega in brezskrbnega življenja. Hvala za pozornost in besedo predajam Jerneju. Hvala, Mojca. Lahko rečem, da smo ta del nacionalnega načrta za okrevanje in obnovo načrtovali večplastno. Socialni demokrati, če kaj znamo, znamo to, da znamo pogledati na vse dele družbe, in znamo seveda tudi razvoj tako načrtovati, da od tega imajo veliko vsi deli družbe. Kar se tega dela tiče nacionalnega načrta za okrevanje in obnovo, smo ga razdelili nekako na podstebre. Predvsem smo dali poudarek na znanost, na podjetja, digitalizacijo in pa seveda izobrazbo. Potem je pomembno, da pospešimo vlaganja v inovacije in pa nove tehnologije. Naša zaveza tule je jasna. 1% bruto družbenega dohodka mora, poudarjam, mora iti za raziskave in pa razvoj. Sam denar seveda ne bo dovolj. Potrebna bo drugačna organiziranost tega prostora, zato da bi se vse ta znanost nekoč prelila v nove tehnologije, v nove inovacije, kar bo pa dajalo nova delovna mesta in seveda tudi više dodane vrednosti, s tem više plače in boljše kvalitete življenja. Pri tem ne smemo pozabiti na mlade raziskovalce. Povečati moramo število, to je temelj tistega, na čemer bo ta družba znanja v prihodnosti temeljila. In ne pozabiti seveda tudi vseh tistih Slovencev, ki so se v preteklosti izobrazili v tujini, predstavljajo neizmiren vir znanja, navdiha in tako naprej. In zato smo že, ampak bi radi še okrepili, pripravili program Aleša Debeljaka, ki vrača mlade raziskovalce v Slovenijo, kajti to vidimo kot način za to, da vso tisto znanje, ki je bilo ustvarjeno ali pridobljeno seveda v tujini, pripeljamo nazaj. Kar se tiče podjetij, mi moramo danes podjetja usposobiti, dati priložnost, da se usposobijo, zato da bodo lahko v industriji 4.0 čisto drugače funkcionirali. Kajti ta svet se bo v naslednjih 20 do 30 letih spremenil in sedaj imamo priložnost, da ustvarimo te temelje za naslednjih 20 do 30 let.
Govorimo o krepitvi malih, mikro in pa srednjih podjetij. Potem, kar se tiče lažjega poslovanja, še vedno naša podjetja obremenjuje en cel kup birokratskih ovir. Zato se moramo vprašati, kako debirokratizirati, zato da bomo bolje delovali, bolje živeli in ne nazadnje, zato da bomo izboljšali kvaliteto življenja. Pri digitalizaciji gre za vprašanje na eni strani tako državljanov, kot seveda podjetij. Tudi podpreti pri tem digitalnem prehodu. In enako velja za državljane. In naša zelo jasna zaveza znotraj nacionalnega načrta za okrevanje in obnovo je točno to, da smo spet najboljši, kar se tiče digitalnih storitev za državljane. Velik poudarek v tem nacionalnem načrtu za okrevanje in razvoj smo dali tudi kulturi. Identiteta pri identiteti ne gre samo za ohranjanje slovenske identitete, ampak gre za njeno krepitev, gre za razvoj te identitete, zato da bo pripravljena na vse izzive 21. stoletja. Iz identitete mora slediti ustvarjalnost. Pa ne samo kulturna ustvarjalnost kot taka, ampak ustvarjalnost na vseh področjih. To je nekaj, kar privzgojimo in kasneje vzdržujemo ali pa tega ne naredimo. Iz te ustvarjalnosti mora prihajati inovativnost. In to je inovativnost na vseh področjih življenja. Slovenijo hočemo povezovati z najboljšimi. Hočemo biti v družbi in v koraku z najboljšimi na svetu. Želimo se ne samo navezati, ampak biti tudi kreatorji tokov, vrhunskih, tehnoloških, znanstvenih, inovacijskih, kulturnih, tudi socialnih, če želite, inovacij, ki so v tem svetu in ki lahko koristijo nam in seveda naše drugim. Želimo biti v družbi najboljših in želimo biti v koraku z najboljšim. Razvoj je vedno večplast. In na razvoj moramo in gledamo večplastno. Kajti samo to in samo na ta način je pot naprej. Pozdrav sem skupaj. Eden od stebrov alternativnega nacionalnega načrta za okrevanje in odpornost je zeleno in digitalno. V ta steber smo vključili kar za 10,4 milijarde evrov ključnih projektov, ki bodo Slovenijo približali k državam, ki razmišljajo ambiciozno in imajo konkretne načrte za zmanjšanje podnebne krize in kakovostno okolje. Zato smo v naš načrt vključili projekte, kot so trajnostna mobilnost, modernizacija železniškega omrežja, energetska sanacija stavb, projekti za spodbujanje krožnega gospodarstva, ohranjanje biotske raznovrstnosti, naložbe v obnovljive vire energije in učinkovito rabo energije, projekt zapiranja premogovnika in termoelektrarne Šoštanj, projekt umestitve nuklearne elektrarne Krško 2 in izgradnja pametnih mest in vasi. To je naš nabor projektov za zeleni in digitalni prehod v skladu z Evropskim zelenim dogovorom. Glavni cilj projektov je zasledovati cilj zmanjšanja emisij toplogrednih plinov, za kar si Slovenija zastavila jasen cilj do leta 2050 in sicer doseganje neto ničelnih emisij oziroma podnebne neutralnosti. Za doseganje tega cilja pa so ključni projekti povezani z energetskim prehodom, modernizacijo železnic in trajnostno mobilnostjo, ki so tudi vključeni v alternativni načrt okrevanja in odpornosti. Za učinkovito zaščito našega okolja je ključno, da preobrazimo način, kako živimo, delamo, proizvajamo, se premikamo in zadovoljujemo naše potrebe po energiji. Naš cilj je nov ekosistemski razvojni model s trajnostnim načinom življenja, proizvodnje in potrošnje. Slovenija ima vse danosti, da postane okoljsko in trajnostno odlična, ter da današnjim in prihodnim generacijam zagotovi kakovostno življenje ob upoštevanju zmogljivosti planeta. Obdobje do leta 2030 moramo izkoristiti. Imamo možnosti, da naredimo resen pospešek pri naši okoljski in podnebni preobrazbi. Časa za popravne spite pa bo vse manj.
Hvala našim predhodnikom, ki so predstavili alternativni model oziroma alternativni nacionalni načrt za okrevanje in odpornost. Nadaljujemo pa s panelom z naslovom Pot do nacionalnega načrta za okrevanje in odpornost. Saj, če se že spomnimo legendarnega Nejca Zaplotnika, je pot mnogokrat pomembnejša od cilja, zagotovo pa težko prideš na cilj, če greš po napačni poti. Z mano so danes dr. Emilija Stojmenova Duh, vodja 4PDIH in predsednica Strokovnega sveta socialnih demokratov za znanost, inovacije in digitalizacijo, Goran Forbiči, direktor Centra nevladnih organizacij Slovenije in dr. Aleksander Jevšek, župan mestne občine Mursko Sobota. Žal pa moramo opravičiti dr. Kovača z ekonomske fakultete Univerze v Ljubljani, ki je zaradi nepredvidenih okoliščin žal mogel današnje sodelovanje odpovedati. Kljub temu pa bomo kot izhodišče uporabili njegovo pisanje v današnji Mladini. Dr. Kovač je napisal, da bi naj nacionalni načrt za okrevanje in odpornost deloval anticiklično in razvojno, strukturno in ciljano. Emilija, začel bom pa s tabo. Zanima me, ali slovenski načrt deluje na takšen način, kot je napisal Mladini dr. Kovač, predvsem pa, kakšni so recimo primeri dobre prakse iz tujine, s katero si velikokrat povezana in tudi z Evropsko komisijo pri pripravi njihovih nacionalnih načrtov, ter kakšne so recimo primerjave z slovenskim pristopom in modelom, kot ga je zavzela trenutna vlada? Jernej, najlepša hvala za vabilo na današnji dogodek. Moram reči, da povsem v nasprotju s tem, kar si prebral, kako naj bi bili. Žal, sam si tudi povedal, da vodim digitalne inovacijsko stičišče in sem bila zelo neprijetno presenečena, da namreč ne glede na to, da digitalizacija je področje, s katero se mi ukvarjamo na dnevni ravni, kjer imamo res dober pregled na tem, kakšno je trenutno stanje v Sloveniji, kje so potrebe, nismo bili niti za trenutek vključeni pri pripravi tega dokumenta, ne glede na to, da 20% sredstev bi moralo biti namenjenih za projekti, ki pokrivajo pač digitalnega. Zdaj, primeri iz tujine. Primeri iz tujine so zelo različni. Imamo tudi podobni primeri, kot imamo v Sloveniji, predvsem so to višegrajske države. O tem so tudi mediji veliko pisali, tudi v tujini, da ta naloga ni bila enostavna, jo nismo dobro razumeli. Imamo pa tudi odlične prakse. Meni osebno je zelo všeč pač primer na Irskem, ki imajo javno posvetovanje oziroma te javne konsultacije. 20 dni so dali od 2. do 22. februarja, ker so pozvali celotno javnost, da naj pride za svojimi predlogi. Torej ne samo organizacije, ampak pri nas je recimo zelo moderno orodje za komunikacijo Twitter, tudi pri njih je Twitter zelo uporabljen, tako da oni so celo pozivali po Twitterju, da naj vsi zainteresirani, da pridejo čim prej svojimi predlogi. Potem Evropska komisija, recimo samo sodelujem v več različnih delovnih skupin, trenutno se pripravlja tudi dolgoročni načrt za razvoj podeželja v Evropi. Mi že pol leta aktivno delamo, se aktivno srečujemo, imamo različnih delavnic in tukaj so predstavniki tako iz nevladnih organizacij, raziskovalnih organizacij, podjetij in tako naprej. Vse to je zelo lepo izpeljano, moderirano, da pridemo do nekega končnega dokumenta. Potem bi omenila še Nemčijo. Namreč načrt od Nemčije lahko najdete na spletni strani, vsak od vas. Celo prevedli so ga v angleščini, tako da ne samo, da ga znajo prebrati in razumeti Nemci, ampak lahko vsi mi. Marsikaj se lahko tudi naučimo in si vzamemo tudi za primer. Pa mogoče kot zanimivost, nemški načrt, ki je zelo konkreten in naslavlja res neka ključna področja, je vsega skupaj na 45 straneh. Naš za primerjavo je na 378. Ja, to me spominja na tisto, da če nekaj ne na dobro razumeš, boš mogel na dolgo in široko povedati, če pa nekaj dobro razumeš, bi pa tudi v kakšen tweet šlo, ampak v Sloveniji Twitter predsednik vlade uporablja za vse kaj drugega kot to. Goran, nadaljeval bi s tabo, bi pa kot izhodišče še vedno uporabil današnjo kolumno dr. Kovača v Mladini in sicer on je zapisal, da uspeh tega načrta ne tiči logiki ekonomije, temveč politike in da ni odvisen toliko od kapitala, ampak predvsem od vključevanja deležnikov. Zdaj, na odgovor zahteve za izredno sejo smo dobili, da je bilo kar 2000 deležnikov vključenih v proces priprave nacionalnega načrta za okrevanje odpornost, ki je bil vse do danes še pod stopno tajnosti interno. Pa me zanima, kako ste pa kaj bili deležniki vključeni, recimo civilna družba, nevladne organizacije pri tej pripravi, glede na to, da gre za dokument, ki ni bil javno obelodanjen.
pa da se nekaj velike tudi v času epidemije niste mogli dobivati, za kakšne zume pa jaz nisem zasledil. Goran, koristi loboče, vklopiš svoj mikrofon. Evo, hvala. To kljub, vidiš, enoletnemu rednemu uporabljanju Zuma človek še vedno osnove pozabila. Hvala sprva za vabilo, hvala tudi za vprašanje. Koliko smo bili nevladniki ali pa civilna družba nasploh vključeni, ravno toliko kot ostali, kjer je odgovor nismo bili. Ne? Svrk je res, da najbrž 2000 deležnikov različnih zdaj ali posameznikov in organizacij, kako ne rečem, seznanjal z tem, kaj bi najpredvidoma bila vsebina tega načrta, temu pa vsekakor ne moremo reči dialog, niti kakršnakoli posvetovanja. Šlo v resnici ni niti za brife, ne, skratka, kjer bi te konkretno seznanili s tem, kaj načrtujejo, kaj so doslej spravili skupaj, kaj v dokumentu piše, kaj konkretno so cifre oziroma zneski, ki jih bojo namenjali v kakšne strategije, pač pa smo vsi, ne, in, tako nevladniki, kot ne nazadnje tudi gospodarska zbornica, kot občine, regijski deležniki, videli eno in isto PowerPoint prezentacijo, v kateri si lahko prebral samo, katere teme se naslavljajo. Hkrati je pa bila tudi zavajajoča, kar smo lahko videli vsi tisti, ki pa smo ta načrt kljub njegovi oznaki interno uspeli dobiti in kolikor vem, smo ga v resnici uspeli dobiti vsi, ne tako sindikati kot gospodarska zbornica, kot občine, kot nevladniki, ne, ampak ko si primerjal sam načrt, skratka ta pogovarjanja, če tako rečem, ali pa te predstavitve strani svrka so potekale v novembru in delno v decembru, ne, in če si primerjal izjave in to, kar piše na PowerPointu, ki ga je svrk imel, ter na drugi strani, kaj piše v dokumentu, si videl neskladja oziroma, da gre bolj ali manj res za zavajanje javnosti, ne, ne vem, tam so bile trditve, poudarek bo na zelenem in železnicam, ampak kalkulacija je pokazala, da se tam okrog petkrat več kot železnicam namenja cestam. Ne. Bil je ukrep, ugradili bomo domove, ne, in to je v resnici bila parola, ki jo je celo predsednik vlade na veliko vrtev, ne, ampak potem si ugotovil, da se bosta gradila dva domova, ne, če pa si povprašal na skupnost socialnih zavodov, ki zastopa slovenske domove za upokojence, pa so rekli, ne, glede, naša analitika kaže, da v danem trenutku manjka v Sloveniji vsaj 13 domov za upokojence, ki bi jih lahko začeli graditi takoj. Ne. Potem podarili so, vlagali bomo v nova stanovanja, v novo gradnje, mlade družine ne skrbite, ne, ampak ko si primerjal cifro, ko si jo videl, ne, si ugotovil, da krijejo le 10% potreb, ki jih trenutno imajo javni stanovanski skladi. Ne. Javni stanovanski skladi namreč že imajo pripravljene projekte, s kateri, kjer bi investicije lahko začeli takoj, ampak številka, ki pa bi jo naj zagotavljali v okviru tega programa, pa je sam 10% tega pokrila. Ne. Dodal bi tule, ne, uradno tega dokumenta seveda ni videl nihče, ne, tudi na sestanku, ki smo ga po 3 mesecih pregovarjanja nevladniki na koncu dosegli s svrkom, ne, in vabilo, na katerega je prišlo 2 dni prej za popoldansko 3. uro, ne, v resnici niso dali ne gradiva, pa tudi števil, ki smo jih sami navajali iz neuradnega dokumenta, v resnici niso hoteli komentirati, zgolj trdili so, niso točne na vprašanje, no katere pa so točne številke, pa odgovora ni bilo. Ne. Zdaj, tu bi jaz počrto potegnil, ne, da teh predstavitev seveda nikakor ni mogoče imenovati posvetovanja. Ne. Dejstvo je, da ob takšnih predstavitvah in glede na to, da ne dobiš niti gradiva, da niso znana niti izhodišča, ki jih država ima, da niso postavljeni neki cilji, ki jih želi zasledovati, seveda tudi deležniki težko reagiramo. Ne. Zdaj na suho, ne.
zgolj iz, če rečem, relativno abstraktnih smernic komisije se tudi kaj pride ne da sodelovati. Ne, tako da meni rezultat ne čudi, ne, to, da smo v resnici dobili veliko pripomb komisije in da sam dokument v resnici ni strateški, razvojni, pač pa bolj ali manj, to kot so rekli nekateri moji nevladniški kolegi, ni golaž, v katerega so ministrstva preprosto zmetala svoje želje, ki pobožne ali ne, ne, hkrati pa je vsaka od strank pritaknila še kakšno stvar, s katero želi pridobivati politične točke, zadeva pa ima bolj malo skupaj s kakšnimi od nujnih reform, ki potrebujemo in tem, kar komisija postavlja za glavno vodilo porabe teh sredstev. Ja, zdaj, en moj kolega v poslanski skupini socialnih demokratov te zvarke od vlade ali v PKP ali pa v teh dokumentih imenuje golaž z bomboni. Jaz upam, da so ti bomboni približno užitni, čeprav, kot si rekel, v bistvu prvi odzivi nikakor ne govorijo o tem. Aleksander, si župan ene pomembnejših slovenskih občin, vodilne v svoji regiji. Ta vlada veliko govori v bistvu, koliko ima večje razumanje za lokalno samoupravo, za regionalni razvoj, kot bi jo naj imeli prejšnje vlade. In tudi z občinami naj bi nek dialog po njihovo vodila in se pogovarjala. Pa ima na tvoji strani, kako je izgledal v bistvu ta usklajevanje, predlogi, ki ste jih podajale občine in kako je potem to v praksi izgledalo? Ja, lepo zdrav vsem, ki nas gledajo in poslušajo. Naj za uvod v odgovor na tvoje vprašanje ilustriram z primerom sprejetja včerajšnjega proračuna v mestni občini Murska Sobota, ki je nastajal od novembra lanskega leta na ta način, da sem se osebno pogovarjal z vsemi predsedniki in predsednicami krajevnih skupnosti mestnih četrti, z različnimi interesnimi skupinami v okviru nevladnih organizacijah, z mladi, z upokojenci in tako dalje. In za to participacijo smo izgradili en okvir proračuna, ki smo ga včeraj potem, kot rečeno, sprijeli in kjer se lahko vsak vidi not, ker je del tega tudi v njem. Sveda ne vse, saj noben proračun niti na državni, lokalni ali evropski ravni ni idealen, vendar pomembno je, da da vsak svoj prispevek in da se vidi v tem proračunu. In seveda to pričakujemo tudi županju države. In to smo in neprenehoma ponavljamo. In še za časa vlade Marjana Šarca smo bili takrat v okviru Združen občin povabljeni na dialog, ko se je pripravljala konstrukcija in pa osnova za novo finančno perspektivo. In tam smo dejansko povedali, kaj želimo občine. In tam se je zadeva končala. V tem trenutku je ta dialog enosmeren in nekako se mi zdi, da ga aktualna vlada poskuša z bombončki iz tega golaža, kot si povedal, blažiti ta problem pomankanja dialoga s tem, da je povečala povprečnine ob dejstvu, da še vedno veliko občin je podfinanciranih, kar je povezano z projekti, tudi v kontekstu teme, o kateri se pogovarjamo. Po drugi strani tudi sestanek na Brdu pri Kranju, ki je bil v osnovi celo aplavz je požel strani županji in županov, kjer je bilo povedano, kaj vse se bo delalo. Tudi od takrat naprej nič. Se pravi, mi danes v tem trenutku, županje in župani, ne vemo, kaj je vsebina operativnega programa. Kaj je bilo od tistega, kar smo pred dobrega pol leta želeli, kaj je to, kaj je vključeno v operativni program. Zakaj pa je to za nas zelo pomembno? Zaradi tega, ker občine moramo vedeti, kaj se bo delalo, kaj se bo lahko naredilo, zato da pripravimo prostorske akte in da pripravljamo tudi projekte, zato da se bomo lahko prijavili na razpise. In seveda ta negotovost je iz dneva v dan bolj obremenjujoča. Vedno več sprašujemo tudi preko svojih razvojnih agencij, SVRK, kaj je vključeno od tistega, kar bomo delali, povejte, ker pripravljamo proračune oziroma smo že pripravili proračune in v njih moraš ti predvideti sredstvo, ki jih boš vključil kot lastni delež za evropske projekte. To je ena stvar, druga stvar je pa v lanskem letu, proti koncu leta je bil poziv MGRT-ja, da občine in pa regije pošljemo nabor želja, ki bomo delali
torej projektov, ki jih bomo izvajali v okviru načrta za okrevanje. Samo v mestni občini, ki je mimo grede občina, ki je manjša mestna občina, smo nabrali za 260 milijonov takih projektov iz različnih prednostnih projektov, prednostnih področij, ki jih je vlada opredelila kot tista, kamor bo investirala, od vsega skupaj ni nič. Tako da ne vemo, kaj od tega se bo delalo in kaj ne. In kot rečeno, če rezimiram, enosmerna komunikacija ni dobra in s tem imamo seveda občine vedno več težav. Ja, hvala, Sadi. Sej, v resnici tudi moja izkušnja iz Slovenske Konjice podobna. Nek enosmeren, niti ne dialog, enosmerno podajanje informacij. Zdaj, profesor Kovački, ko ponovno ga opravičujem, da se danes ni mogel pridružiti, pa kljub temu uporabljam njegovo kolumno v današnji Mladini kot eno izhodišče, je zapisal tudi, da je celo preveč investicij in premalo reform v tem dokumentu. Da gre za nek shopping listek, ki ga pa v resnici vsi nismo niti videli, pa v bistvu, da vlada gre v smeri, da deva več zidove in premalo v opremo in ljudi, oziroma da je morali več, manj vdati zidove in več v opremo in ljudi. Zdaj, Emilija, ko govorimo o digitalizaciji, 20% bi jo moral pokrivati ta načrt ali pa o zeleni preobrazbi 37 ali več. Zdaj, green in digital sta lepa buzzword. Ampak ljudi si marsikdaj tega niti ne na dobro predstavljajo in čeprav vsi govorimo o digitalni transformaciji, se nam včasih zgodi, da na unmute pa mute pozabo pritisne. Ne? Zdaj pa, kaj konkretno bi za boljšo delovanje naše družbe morali narediti na področju digitalne preobrazbe, če temu tako rečemo, predvsem pa ni samo ta hardware, tudi kje je ta software, kje so te reforme vlaganje v ljudi, ki bi bile potrebne, da bi ta načrt v resnici lahko deloval kot način tako okrevanja po epidemiji in pa tudi krepitve upornosti na morebitne naslednje šoke, ki jih bo naša evropska družba, pa tudi s njo Slovenija doživljala. Hvala lepa. Pravzaprav ste vsi že nekako navedli na tem in sam si tudi povedal, potrebno je vlagati v ljudi. Zdaj, če pogledamo načrt od Nemčije, en ključnih njihovih projektov oziroma reform je platforma za reskilling and upskilling. Pri nas reskilling and upskilling vidimo na več koncih, ampak to nikjer ni usklajeno. Veliko stvari podvajajo. Zdaj ste sami omenili golaž, nakupovalne sezname. Tukaj so prihajale ideje, ljudi so dali, ne vem, kaj vse je potrebno, ampak to v nobenem primeru ni usklajeno. Jaz sem si vzela zelo konkretno zato, ker sem vedela, da bo župan z nami in sem pogledala, kaj so predvideli kot reformo za pametna mesta in skupnosti. Zato, ker če preberete Digitalna Slovenija, zgleda, da vsi projekti oziroma vsi reforme so namenjeni izključno gospodarstvu. Gospodarstvo je seveda zelo pomembno in obstaja reforma tudi za gospodarstva, ampak tukaj imamo tudi mesta in skupnosti. In opažam, da ljudje res ne razumejo, kaj vse to pomeni. Pa zdaj, če mi dovoliš, da samo preberem tehnologije, napredne tehnologije, ki jih imajo predvidene za reformo za pametna mesta in skupnosti, je platforma za povezovanje naprednih tehnologij in sinhronizacijo njihove uporabe in optimalno izvedbo digitalnih dvojčkov, interne in zunanje integracijske platforme. Jaz se ukvarjam s tem področjem zelo resno, ampak sama iskreno sploh ne razumem, kaj je mišljeno s tem. In če recimo, če ne razumemo tisti, ki se s tem ukvarjamo, kako naj potem razumejo vsi ostali? Še bolj zanimivo je, kakšen vpliv bo imela ta reforma. In sicer vpliv na dvig in rasti produktivnosti. Dvig rasti občine, čigava produktivnost. Mislim, od tukaj vidimo, da stvari dejansko so napisane tako, da tisti, ki so jih pisali, ne razumejo, kaj točno pomeni. Potem, zato ker pri vsakem delu so dali še referenca na zeleno. Zdaj, kako oni opravičujejo to reformo za pametna mesta in skupnosti? Argumentirajo, da industrijske subjekti in podjetja, spet govorimo o pametna mesta in skupnosti, imajo zastarele tehnologije, ki posredno ali neposredno prispevajo k obsegu ogličnega odtisa v okolju, v katerem delujejo. In to pomeni, da bodo oni zdaj uporabili nove zelene tehnologije. Če začnete brati po področjih, zelo kmalo ugotovite, da na koncu mi sploh ne vemo, kaj je cilj. Ker če bi mi točno vedeli, kaj je tisti cilj, potem zelo enostavno prideš do
reforme, do projekte, do investicije, ki so nujno potrebne. In ta naš dokument tega sploh ne izraža. Tukaj se še zelo vidi na področju digitalnega, zaradi tega, ker je to eno horizontalno področje in ki zahteva res veliko dialoga. Zahteva dialoga tudi z zunanjimi deležniki, ampak zahteva dialoga med posameznimi ministrstvi. In tukaj tega ni. Zato, ker vsako ministrstvo je tudi dalo svoj nabor različnih projektov, ki pa nikakor niso med sabo usklajeni. In ta končni rezultat zagotovo ne bo dober. Ja, sej, v resnici smo spet pri tem golažu z bomboni. Ne? V resnici pa bi sta še dve stvari. Zdaj, SVRK, ki to koordinira, ne? V resnici ni sposoben za reforme, to lahko približno vemo. Žal pa bi beseda, zdaj prej smo neke buzzworde omenjali, pa še vendar le bom eno uporabil, ne? To zeleno pranje, greenwashing. Ne? To je nekaj, kar očitno je problem, ampak sej v resnici od resorja, ki ga vodi stranka, ki ima med seboj podnebne skeptike, težko kaj drugega pričakujemo, pa vendar vidimo, da delujejo zelo top-down, bi rekli, se pravi od zgoraj, iz pozicije moči, iz pozicije oblasti, bi pa težko rekli, da vidijo široko sliko, ker pač se iz enega resorja oziroma enega organa v sestavi, ki ga vodi minister, to tudi težko narediš. In Goran, to je moje izhodišče zate, ali ta top-down pristop lahko naredi to, kar Evropska unija hoče, nek novi evropski Bauhaus, se temu rekla predsednica von der Leyenova, ne? Se pravi neko resno preobrazbo, nek Marshallov načrt za Evropo, kot smo ga včasih poznali, ali je takšen način lahko pokrijemo ta big picture, kot bi ga morali imeti, ali pa smo že naprej obsojeni na nek, evo, dajmo se držati tega shopping lista golaža z bomboni, kot smo danes ugotovili. Drugo bo tudi koristilo, če se boš vklopil mikrofon. Ta reforma bi absolutno bila potrebna. Človeške kompetence. Vem vklopiti mikrofon. Ne, ampak jaz mislim, da je odgovor precej preprost na tvoje vprašanje. No? Katerokoli drastično družbeno reformo, če tako rečem, ne, je mogoče delati seveda zgolj ob podpori tistih, ki zadeva. Ne. Tako da s top-down pristopom seveda tega Bauhausa ne bomo uspeli uresničiti, da pa čist ilustriram absurdnost trenutnega pristopa, to, kar sem prej pripovedoval. Ravno v Pomurski regiji, ne, ko se je tam odvijal webinar za regijo, ne, je tamkajšnja razvojna agencija pošiljala dalje navodila SVRK-a, pa jih preberem. Ne. V skladu z navodilom SVRK se webinarja lahko udeleži samo manjše število ljudi, prav tako lahko regija postavi samo tri vprašanja. Ne. Skratka, to mislim, da čist lepo ne, in slikovito ilustrira, kako je trenutno potekalo. Zdaj, sicer pa ne, do načrta pravega, ki bo naslavljal prava vprašanja, znal najti odgovore, tudi dobil nek konsens ali pa vsaj razumen kompromis, skratka načrt, za katerim bodo potem ostali tudi tisti, ki ga bojo izvajali, ali pa ne nazadnje, ne, načrt, ki ga bo lahko ta vlada, ne, če hočeš, promovirala tudi na naslednjih volitvah kot nekaj, ali pa katere, kdorkoli bi ga pripravljal, no, kot nekaj, za kar splača dobiti glasove, zato da se bo izvajal, naprej lahko dobiš samo ob širokem vključevanju deležnikov. Ne. Zdaj, mene sicer vseeno po eni strani čudi, da se je vladajoča stranka in SVRK tokrat odločil za tako konspirativen, bom jaz rekel, način priprave. Ne. Zdaj, leta 2012 tudi pod vlado Janeza Janše, ko so se začele priprave na aktualni operativni program, je vendar le to teklo precej odprto in vključujoče. Ne. Bile so delovne skupine tako z gospodarstvom, kot sindikati, kot z nevladnimi organizacijami. Tako da bi jaz rekel, SVRK nedvomno ima prakso širokega vključevanja in ve, kakšne pozitivne rezultate to daje. Ne, te iste izkušnje, ne, na zadnje ima tudi Monika Kirbiš, ne, takratna in zdajšnja državna sekretarka, pristojna za programiranje, tako da tukaj ne vem, odkot, ne, kaj se je moralo zgoditi, če tako rečem, v teh devetih letih, da takšna sprememba, ki ta načrt pripravljajo. Zdaj, Emilija je dala irski primer, ne, zdaj,
pred kratkim je s širokimi posvetovanji pričela tudi Romunija, zgolj za primer, ne, ampak jaz bi tudi za Irsko rekel sicer, no, da februarja organizirati posvetovanje je relativno pozno, ker verjamem, da na Irskem načrt prav tako nastaja že vsaj od poletja, ne, ampak pri Romuniji zato obstajajo dolgi razlogi, da so to začeli šele v februarja, zato ker se je šele decembra menjala vlada. Ne. Tudi prejšnja romunska vlada je ravnala podobno kot ravna sedaj slovenska in denimo ravna tudi poljska, ne, skratka načrt in celotno programiranje je bilo zelo zaprto, podatki niso bili znani, dokumenti, nihče ni bil vključen, ampak ko se je potem prišlo do menjave vlade v Romuniji, je ta rekla, čakajte, prvič, na dokument smo dobili ogromno kritičnih pripomb strani Evropske komisije, drugič, nihče ni bil vključen, nihče nič ne ve, na dokumentu je stopnja zaupnosti, dajmo mi to odpreti. In od februarja dalje v resnici, kako naj rečem, vodijo neko široko platformo pogovorov, neintenzivno, mislim, da so imeli v februarju okoli 20 nacionalnih tematskih posvetov, potem pa so imeli tudi posebne posvete z skupinami, vsi so bili tudi javno predvajani, neko si prej spraševal, da morda je epidemija nekoliko zavrla fizično srečevanje, ne, ampak pred nami je polje digitalnih možnosti, ne, ki jih nismo izkoristili, Romuni recimo to na veliko izkoriščajo in sedaj tudi dobesedno javno ta načrt pišejo, namreč vsaka nova inačica je sproti objavljena, objavili so tudi template, če tako rečem, dokumentov, zato da ljudje lahko svoje predloge posredujejo v obliki, ki je hitro uporabljiva in da ne nazadnje ljudje tudi vedo, na kak način lahko se delujejo in kaj država išče, ne, kakšne ideje išče. Tako da, če me vprašaš, skratka, če zopet potegnem črto, nekako do tega načrta, malce smo pozni, ne, ampak vendar le bi se v teh, koliko imamo, še dva meseca imamo v resnici, ne, nekaj stvari dalo nadoknaditi, če bi za to bila volja, moram pa reči, ne, da sam nekih obetov nimam, ne, ker na dokumentu je se še vedno žik kot je, pa tudi nihče nikogar v resnici z ničemer ne seznanja. Ja, in tudi, če bo ko, če umaknejo ta žik, ne, se samo dump dokumentov na spletno strani rešitev, vključujoč proces se vodi drugače. Zdaj, v koaliciji KUL smo pripravljali naš alternativni nacionalni načrt, kar nekaj časa profesor Kovač ga v Mladini ocenil kot boljšega, z več razvojnega naboja, kot to, kar so uspeli oni pridobiti. Sandi, bi pa tebe vprašal, prej si dobro omenil to pomembnost načrtovanja, ne, od prostorskih aktov do dokumentacije in podobno občini. Zdaj, mi smo pa tudi izpostavljali v naših priporočili v parlamentu to kombinacijo virov, se pravi lokalnih virov, zadolževanja, nacionalnih investicijskih virov v NRP-ju, večletnega finančnega okvirja in ta sredstva iz Next Gen EU oziroma načrta za okrevanje odpornost. Zdaj, kako lahko brez nekega uspešnega dialoga, dvosmernega, ne samo top-down, kako lahko pridemo do uspešne odpornosti? Pa moje težko, ne, se pravi, mi bi morali neko vezano vzhodo vse skupaj pripraviti, vključno z reformami, ker te reform brez soglasja deležnikov pa vemo, končajo na referendumu in praviloma slabo za vladajoče oblasti. Ja, imaš popolnoma prav. Jaz mislim, da se še v celoti ne zavedamo pomena lokalnih skupnosti, ki preko svojih projektov v lokalnem in regionalnem okolju pomaga in bo pomagala pri okrevanju gospodarstva. To se je v preteklosti že pokazalo kot zelo pomembno in zato je pomembno toliko bolj, da lokalne skupnosti sodelujejo pri projektu okrevanja in pri postavljanju posameznih projektov. Dejstvo je, da verjetno je zelo malo takšnih razpisov, kjer ni potrebna soudeležba občin, in načrtovanje sredstev, ki jih je občina sposobna sofinancirati, je izjemno pomembno. Tako kratkoročno, v enoletnem obdobju v proračunu, kot dolgoročno, ko se zadolžujemo. In zaradi tega še enkrat podarjam ta komunikacija dvostranska, da veš, kaj boš v naslednjem ali pa potem v NRP-jih naslednje leto načrtoval kot finančni vir, je zelo, zelo pomembno. Rad bi se pa nekoliko mogoče
vrnil na digitalizacijo. Mi smo ta trenutek doživeli dolgo pričakovani boom, se pravi razpis MJU-ja za digitalizacijo pametnih mest. In zelo dobro je povedala kolegica, ki sodeluje v tej razpravi, kako visoko leteče besede in napotki so zajeti v teh dokumentih. Jaz sem imel včeraj, seveda zdaj se ustvarjajo v regijah med občinami konkurenčni boji med posameznimi konzorciji občin, ampak realno gledano, pogledajte, to je nekaj milijonov evrov, ki se bo razblinilo in raztrgalo na množico zelo dobrih idej. Kajti zdaj potekajo razne videokonference, kjer podjetja ponujajo svoje produkte na področju digitalizacije in je res marsikatera občina ali pa marsikateri prijavitelj ne razume, kaj pravzaprav je treba prijaviti. Jaz sem imel včeraj, oziroma predvčerajšnjim se upravičujem, na mestni občini Murska Sobota sestanek z ponudniki produktov in sem jim zelo preprosto povedal, poglejte, seveda je pametno mesto tudi samo oskrbno, samo zadostno mesto za prehrano. In kje je boljša lokacija, kot je v Prekmurju, v regijskem središču, da za svoje vrtce, svoje osnovne šole in za svojo tržnico dobiš svežo zelenjavo, svežo sadje in sveže prehrambene artikle kot tam. In da jih ne uvažamo iz Španije, iz Italije, ne vem kje, samo mi dajte to digitalizirati. In so razumeli. In so razumeli, zakaj se gre. Od kmeta pa do potrošnika je potrebno posodobiti komunikacijske digitalne poti, od šole do kmeta in potem bo zadeva po moje zalaufala. Se pravi, zakaj včasih v preprostih besedah ne povemo to, kar želimo in damo strokovnjakom, da nam to speljajo v prakso. Skratka, dejstvo je, da ob vseh teh množicah napovedanih milijard iz sklada za okrevanje je ena taka, en tak, žal mi je spet, no, cukrček, ki je bil vržen na lokalne skupnosti, pravzaprav bistveno premalo. In v okviru pametnih mest, v okviru vse, kar je spada v ta kontekst in pametnih vasi, seveda je še veliko, veliko za narediti. Bi pa še eno stvar, če dovoliš, če imamo čas, upozoril. Pogosto krat opažam, da se nekako z neko mero cinizma obravnava infrastrukturo na lokalni skupnosti. Da so župani tisti, ki gradijo ceste, pločnike in tako dalje. Jaz bi pa upozoril po drugi strani na pomen infrastrukture, ki v prejšnji finančni perspektivi ni bila vključena, ker so bile vključene pretežno mehke vsebine. In pogledajte, kaj nam pomaga pametno mesto, kaj mi pomaga konkretno v Murski Soboti narediti silicijo v dolino, če jo zalije poplava, ker nimam urejenega kanalizacijskega sistema in protipoplavne zaščite, ki je povezana z infrastrukturo. Kaj pomeni pametno mesto, če se ljudje iz Koroške še vedno po kozih stezicah skozi Šaleško dolino vozijo v Ljubljano? Prekmurje je tipičen primer, da se za dobro infrastrukturo lahko naredi razvoj neke regije. In potem, ko je bilo v Prekmurje spostavljeno avtocestno omrežje, kakršnokoli že je, se je zadeva začela razvijati. In se mi zdi, da ne smemo v celoti zanemariti infrastrukturni del, na katerega župani in župani v teh tudi ukrepih za okrevanje opozarjamo. Hvala, Sandi, hvala vsem mojim sogovornikom za sodelovanje na panelu o poti do nacionalnega načrta za okrevanje in odpornost. Zaključil bom pa z našim manjkajočim gostom, ki ga še enkrat upravičujem, profesor Kovačem, ki je v današnji Mladini zapisal sledeče dve zadeve, ki mislim, da dobro postavita piko na i temo tudi, kaj smo se danes pogovarjali. In sicer ta vladna ekipa ni sposobna sistemskih sprememb in pa legitimnost je tu pomembnejša od legalnosti. Ključne so participativne in demokratične izkušnje, so udeležbe pri odločanju v skupni evropski prihodnosti. Žal v Sloveniji vse premalo, čeprav eni radi govorijo o nekem partnerstvu. Me pa veseli, da smo v bistvu na Twitterju zasledili, da tudi predsednik vlade, gospod Janša, spremlja očitno danes današnji posvet, sicer je neko čudno opasko dal o prepisovanju med partnerji, ki smo pripravili načrt razvojnega, alternativni načrt za okrevanje in odpornost, ki smo ga skupaj pripravili v opoziciji med strankami KUL, bi pa nič bilo narobe, če bi v bistvu vlada pripisala od nas. Mi smo dokument, povzetek posredovali v državni zbor skupaj z gradivom za izredno sejo.
prav ničim ne bi škodilo, če bi priporočila in pa vsebino, ki smo jim pripravili, uporabili v slovenskem nacionalnem načrtu za okrevanje in odpornost. Ker pa vem, da je gospod Janša zvest in strasten alpinist, bomo pa zaključili z Necom Zaplotnikom, avtorjem legendarnega alpinističnega romana, ki je v svoj romanu Pot zapisal, kdor išče cilj, bo ostal prazen, ko ga bo dosegal, kdor pa najde pot, bo cilj vedno nosil v sebi. Tudi za vlado bi to veljalo spomniti. In hvala mojim sogovornikom v današnjem pogovoru o poti do nacionalnega črta za okrevanje in odpornost. Sledi pa še zadnji panel na današnjem posvetu socialnih demokratov in sicer panel o načrtovanju razvojnega desetletja, o katerem socialni demokrati že kar nekaj govorimo, številnimi zanimivimi gosti. Ostanite z nami. Lepo pozdravljeni še na našem drugem panelu, kjer se bomo osredotočili na vprašanje, kako naj izgleda nacionalni načrt za okrevanje in odpornost, da bo o tem desetletju mogoče govoriti kot o razvojnem desetletju. Najprej vprašanje za doktorico Polono Domadenik iz Ekonomske fakultete Univerze v Ljubljani. Polona, kakšen naj bo ta načrt, da Slovenija uresniči svoje cilje, še posebej v kontekstu povečevanja dodane vrednosti in produktivnosti, kar bo seveda posledično vplivalo tudi na splošno blaginjo in javne blagajne socialnih zavarovanj. Najlepša hvala za povabilo, pa seveda tudi za vprašanje, ki je zelo relevantno v današnjih časih, ko se soočamo z tako po eni strani z zdravstveno, ekonomsko krizo, ampak Slovenija tudi s krizo produktivnosti, rasti produktivnosti, v kateri smo že vsaj od leta 2007. Torej, če pogledamo, kako bi bilo najbolj pametno vložiti sredstva, ki bomo dobili tudi iz naslova, torej sredstev za okrevanje Evropske unije, bi lahko rekli, da je kot prvo seveda vlaganje v kapitalsko opremljenost, tako na ravni države, kjer govorimo o vlaganjih v ključno infrastrukturo, to je energetika, predvsem energetika, če želimo ustvariti zeleni prehod, ampak tudi železnice, pa seveda tudi ceste, torej investicije v cestno infrastrukturo, obnovo cest, dogradnjo manjkajočih odsekov, to je bilo izjemno skrčeno v obdobju po zadnji finančni krizi in seveda je pravilno, da del sredstev namenimo tudi za to. Poleg tega je potrebno povečati vlaganje v zdravstvo. Tukaj ne govorimo samo v medicinsko opremo, ampak na splošno vlaganje v zdravstvo v bruto domačem proizvodu je potrebno dvigniti, če želimo imeti dolgoročno vzdržen sistem v zdravstvo, ali pa zdravstveni sistem, da seveda potem tudi dolgotrajna oskrba in podobno. In pa seveda ne nazadnje tudi vlaganje v raziskovalno infrastrukturo. Torej Slovenija kot mala država lahko gradi svojo konkurenčno prednost na znanju. Ampak znanje brez ustrezne raziskovalne infrastrukture po eni strani in po drugi strani sodelovanja med univerzami, inštituti in gospodarstvom, to je tisto, kar je ključ za dvig dodane vrednosti in torej višjo produktivnost.
Po drugi strani bi lahko rekli, da ne smemo zanemariti tudi vlaganj v mehke dejavnike dviga produktivnosti, izobraževanje, usposabljanje, po eni strani tako na ravni države, kot tudi na ravni podjetij. Tudi podjetja premalo vlagajo v izobraževanje in usposabljanje svojih sodelavcev. Če pogledamo recimo podatke Slovenija vizavi ostalim evropskim državam, bomo hitro ugotovili, da smo na repu po teh izdatkih, torej tako na ravni podjetij kot države. In tudi tukaj bi lahko država naredila sistem spodbud v teh tako imenovanih scenarijih izhoda iz krize, ki bi vključeval torej spodbude za podjetja, da bi vlagala več v izobraževanje. Ampak seveda tudi pri podjetjih je potrebno povečati vlaganja tako v raziskave in razvoj, kot tudi v opredmetena osnovna sredstva. Kajti podjetja so pred izzivom robotizacije, po eni strani digitalizacije, torej večjega vlaganja v raziskave, razvoj in inovacije, kjer tukaj tudi zelo, zelo zaostajamo. To je bil dober okvir za celotno razpravo. Andrej Gnezda Humanitera je že pred leti pravzaprav organizirala mrežo Plan B z načrtom trajnostne preobrazbe Slovenije. Tudi zdaj Plan B mreža ostaja aktivna pri razpravi o nacionalnem načrtu in imate tudi vrsto konkretnih idej in predlogov. Ja, drži. Hvala za besedo, hvala za vabilo. V mreži Plan B smo pripravili kar nekaj predlogov skupaj tudi z ostalimi kolegi nevladniki, kateri projekti in tudi reforme bi po našem mnenju morale biti del načrta za okrevanje in odpornost. Morda uvodoma kontekst, ki ga pogosto spregledamo v Sloveniji, je, da je Evropska unija nedavno zaostrila podnebne cilje, se pravi do leta 2030 naj bi ponovno naše emisije zmanjšali za 55%. Gre za tako imenovani Fit for 55 package, in mislimo, da če ne bomo sredstev za okrevanje resno usmerili v ta cilj, tega cilja seveda ne bomo dosegli. Doslej tega še nismo storili. Če pa mogoče se osredotočimo bolj na reforme, ki so bile bolj kritizirane oziroma češ, da te manjkajo v našem načrtu, po mnenju naše mreže Plan B je tista ključna reforma, ki bi jo morali v Sloveniji izvesti predvsem področje javnih financ, če želite zelena proračunska reforma, namreč mi danes več sredstev namenimo za spodbujanje rabe fosilnih goriv kot za obnovljive vere energije, pa naj gre tako za široko rabo kot za industrijske porabnike, zato mislimo, da je to ena tistih ključnih reform, ki jih moramo izpeljati. Drugo področje zagotovo, ki bi ga morali tudi reformirati oziroma, bom rekel, implementirati, pa je tako imenovani oglični proračun. Se pravi, preveriti, kakšen je naš oglični proračun in tega upoštevati pri pripravi vseh politik, ukrepov, naložb. Se pravi, sprotno ocenjevati učinke tega na emisije toplogrednih plinov. Ko pa gre za same naložbe, če govorimo o večjih infrastrukturnih projektih, tu v mreži Plan B predlagamo zlasti naložbe v železniško infrastrukturo, tu vsi vemo, da so potrebna znatna sredstva, da ukrepimo to, pa tudi razvoj na splošno javnega potniškega prometa, tukaj merimo predvsem tudi na podporo občinam pri izvajanju storitev JPP-ja in tudi izgradnjo kolesarske infrastrukture, namreč tudi tu so potrebe precej velike. Drugo večje področje, kjer bi govorili o večjih infrastrukturnih investicijah, pa je predvsem elektrodistribucijsko omrežje. Tu vemo, da če želimo v bodočih letih resno integrirati večjo količino obnovljivih virov energije v naš energetski miks, bodo potrebne predvsem naložbe v samo omrežje, da bo to preneslo, da bo ostalo robustno, po drugi strani pa tudi potrebujemo hranilnike energije in vsekakor moramo to vključiti v naš načrt za okrevanje in obnovo, če želimo doseči te cilje na področju obnovljivih virov energije, ki pa so skladno z NEP-om predvsem na področju sončne energije, zato predlagamo tudi, da se bistveno okrepijo naložbe zlasti v večje sončne elektrarne, pa tudi tiste manjše na gospodinjskih objektih. Poleg tega pa hkrati predlagamo tudi, seveda ne zanemarjamo področje učinkovite rabe energije, tu je govor predvsem o obnovi stavbnega fonda, vzpostavitev javnega vrtljivega sklada za sanacijo javnih stavb, v energetsko sanacijo javnih stavb in pa tudi upeljavo sistemov učinkovite rabe oziroma energetskega menedžmenta v industriji. Mislimo, da je to nekaj, kar bi nujno prav tako morali implementirati v Sloveniji. In seveda ne zanemarjamo tudi področja varstva narave oziroma biodiverzitete. Vemo, smo država za bogato naravo, ki pa je hkrati v izrazitem upadu. Zato predlagamo, da se okrepi te naložbe v varstvo habitatov, v zavarovana območja, ki bi hkrati lahko tudi služila kot
služila tudi protipoplavni funkciji oziroma kot razlivna območja v smislu prilagajanja na podnebne spremembe. To je nekako nakratko vse tisto, kar predlagamo v tem načrtu, če nakratko še morda trenutni osnutek, ki je bil doslej na voljo javnosti oziroma je bil nedavno objavljen, žal v veliki meri ne vsebuje vseh teh ukrepov in upamo, da se bo ustrezno prilagodil. Zelo nakratko, na kakšen način ste bili kot ena od vodilnih slovenskih nevladnih organizacij pravzaprav vključeni v pripravo nacionalnega načrta? Ja, po res zelo ustrajnem nagovarjanju skupaj s kolegi nevladniki smo uspeli izvesti eno Zoom srečanje, na katerem smo lahko predstavili naše predloge, vendar pa je res dolgo časa trajalo na res ustrajno prigovarjanje, naj se to izvede. Predvsem pa nismo nikakršnega odziva potem dobili na te naše predloge, tako da ta dialog nikakor ni stekal, žal. Gregor Goričar, pri socialni demokraciji vodiš svet za energetiko, morda si pravi naslov za to, da odgovoriš, na kak način so ta pričakovanja, kot jih je zdaj predstavil Andrej Gnezda, vsebovana v alternativnem nacionalnem načrtu za okrevanje in odpornost. Ja, lepo zdrav sem, hvala za besedo, Matevž. Torej, socialni demokrati in še posebej strokovni sveti socialnih demokratov smo kar nekaj časa namenili pripravi programskega in reformnega dela alternativnega načrta za okrevanje in odpornost, tako da lahko seveda z veseljem povem, da smo znotraj tega, kar je naštel Andrej Gnezda in s katerimi se seveda globoko strinjam, da so potrebni, so zajeti noter. Tako da se pravi, upoštevali smo tako recimo pripravo podnebnega zakona in namenitev potrebnih sredstev priprave petletnih ogljičnih proračunov. Predvideli smo nujno prevetritev strateških dokumentov NEPN-a in pa dolgoročne podnebne strategije do 2050 in se pravi opolnomočenje distribucijskih omrežij, naložbe v pametna omrežja in tako naprej, da ne naštevam. Skratka, vse to, kar je bilo povedano strani predhodnika, je natančno zajeto v alternativnem programu. Ok, vendar lepo bom postavil, nedavno, mislim, da na naših kongresih smo še vedno opažali ta prepad med na eni strani podnebno in na drugi strani energetsko realnostjo. Ali je ta prepad danes pri teh načrtih kaj manjši, še posebej v pričo ciljev, ki jih je Andrej Gnezda omenjal, in tudi povečanih ciljih Evropske unije na tem področju? Z današnjim trenutkom, oziroma v trenutku, kjer se nahajam, Slovenija danes, je ta prepad še zelo velik. Socialni demokrati se zavedamo, da nas kot Slovence se pravi, da kot Slovenci lahko ta prepad premostimo, nas lahko reši le jasna vizija in strategija, katero pri socialnih demokratih imamo. Tako da je pa to seveda velik izziv, se pravi, kako na eni strani ohraniti biodiverziteto in zaščititi habitate, o katerih je ravno tako kolega že prej govoril. Hkrati pa imeti v mislih, se pravi, pravičen prehod v nizkooglično družbo za vse državljane, kako zaščititi ljudi pred energetsko revščino. Seveda to in še druga vprašanja so pa tista, ki bodo terjala še veliko dela, veliko kompromisov in predvsem vključevanje. No, na tej točki bi rad poudaril to, da v prihodnje vidim kot ključno to, da se vključijo vsi deležniki in da skupnimi močmi se prav pridemo do kompromisov, konsenza in ne nazadnje akcij. Teh nam največ manjka. Sonja Šmuc, danes zaključujete svoj mandat generalne direktorice Gospodarske zbornice Slovenije. Zadnje obdobje ste na tem mestu močno zaznamovali. Gospodarska zbornica je izvedla v okviru priprav na nacionalni načrt tudi intenziven projekt investicijske platforme, znotraj katerega ste pravzaprav v gospodarstvu med podjetji izbirali pričakovanja, potrebe in ideje, kaj naj vsebuje ta nacionalni načrt. Nam lahko poveste, kakšne so torej pričakovanja gospodarstva? Hvala lepa za vabilo in lepo zdrav vsem, ki nas poslušajo, gledajo.
Mogoče bi začela samo s tem, da Slovenija ima zgodovinsko priložnost, ne, z nekimi dodatnimi sredstvi, kam jih bomo usmerili in kaj bomo iz njih naredili. Ampak to ni samo priložnost Slovenije. Ta sredstva so dobila vsa evropska, pa vse države v Evropski uniji in kaj bo vsaka iz njih naredila, bo pomembno lahko tudi premešalo karte med tem, katere lahko ponudijo svojim državljanom boljšo kakovo življenja kot druge, ker bomo čez 5-10 let bomo videli učinke tega, kar, za kar se bomo odločili danes. Na gospodarski zbornici vsekakor vemo, da je potrebno sredstva dati v infrastrukturo, v zdravstvo, v vse stvari, ki jih je dr. Domadenikova omenjala, ampak vendarle je pa bistven podarek treba dati pa gospodarstvu in znanosti, zato ker je to tisto, kar nas bo hranilo naslednja desetletja. Slovenija se bo verjetno že v naslednji finančni perspektivi obrnila v neto vplačnico, torej na neka sredstva, ki da bodo prišla, na njih več ne moramo računati prej, da bomo še mi prispevali drugim, da bodo dvignili svoj nivo. Zato so to verjetno še zadnji tak velik paket, ki bo odločil tem, kako nam bo v prihodnje. Tudi iz tega namena smo na gospodarski zbornici lani konec poletja zagnali projekt, ki smo ga poimenovali investicijska platforma 5.0, ki je bil namen, da skozi v vseh regijah, samo mislim, da dve pri nas nista sodelovali pri tem, tako da je tako rekoč celotna Slovenija zajeta, smo šli v 192 podjetij, ki so tipični investitorji, taki, ki običajno investirajo več kot 500 milijonov evrov na leto in zbrali 307 investicijskih projektov in šli pogledati, kaj so te investicijski projekti, zakaj podjetje v njih grejo, kaj od tega je ready to go, ne? Torej nekaj, kar lahko čim hitreje da neke rezultate. Skupna vrednost teh načrtovanih investicij je skoraj 3 milijarde evrov, 2,7 milijarde konkretno in velik del teh na prvo mesto v bistvu postavlja, da je glavni cilj teh investicij dvigen dodano vrednost na zaposlenega. To preprosto pomeni, da ustvariš več, kar ti pomeni, da imaš več sredstev za ljudi, več sredstev za razvoj, pa skratka, da greš v boljše ali pa recimo temu na bolj zelene travnike. In to, kar želimo v bistvu spodbuditi, je, da ta nacionalni načrt za okrevanje in odpornost mora biti sestavni del tega, kako bo spodbudil ravno te investicije, da bodo čim prej začele dajati rezultate. Večina jih je vendarle povezana z novimi tehnologijami, ki pomenijo tudi prihranek pri energiji, pomenijo uvajanje digitalizacije, pomeni vse to, kar pravzaprav s čemer nas Evropa spodbuja, ne? Torej je in del zelenega in del pametnega in naloži in podpreti podjetja pri teh investicijah bo dalo najhitrejši rezultat in dolgoročen rezultat. Seveda se pa lahko tudi strinjam s tem, da eden od pomembnih kriterijev, ko bo pač država pripravljala razpise, mora biti poleg dodane vrednosti tudi podnebni cilji. Ne? Torej, če s tem pokažeš, da izpolnjuješ raznolike cilje, ki jih je Evropa zastavila, ki smo si jih sami zastavili, konec konca nam je vsem do tega, da živimo v kvalitetnem okolju, ki pomeni tako naravo kot socialno okolje. Ne? Se pravi, te stvari morajo biti usklajene, ne eno na račun drugega, ampak ko najdemo tak pravo ravnotežje, takrat v bistvu največ naredimo za prihodnost. Nas malce skrbi, da po informacijah, ki jih imamo, je pričakovati prve razpise šele konec leta ali v naslednjem letu, kar bi pomenilo, da bi zamudili letošnje leto kot zagonsko. Zato tudi verjamemo, da bi bila dobra poteza, če bo Slovenija ne bo med tistimi prvimi, ki bodo lahko sredstva začela črpati in glede na to, da je nacionalni načrt za okrevanje odpornost šele danes postal javno dostopen dokument, pomeni, da pravzaprav šele v tem trenutku lahko v resnici začnemo z neko javno razpravo, kaj v njem podpiramo, kaj v njem ocenjujemo, da je treba spremeniti oziroma kakšni naj bodo tisti glavni poudarki. Torej, mi šele v resnici zdaj lahko začnemo z neko kvalitetno javno razpravo, kar verjetno pomeni, da bo prišlo tudi do nekega zamika, vkolikor bo ta razprava res kvalitetna. Ne? In če bo prišlo do zamika, bi lahko
tudi vlada v Bruslju se izpogajala, da lahko nekatere razpise dela na zalogo. Konec koncev bilo tako tudi v lanskem letu pri podpori ohranjanja delovnih mest, ko so sredstva kasneje iz Evropske unije prišla. In če bi nekaj takega v bistvu izpeljali, bi lahko podjetja začela z številnimi temi investicijami pravzaprav jutri, ne pa pojutrišnjem ali čez kako leto. Tako da naši torej glavni poudarek je, v mislih je treba imeti poudarek na gospodarstvu in na znanosti, ker to je tisto, kar nas bo dolgoročno nam omogočalo, da si ustvarimo življenje v takem okolju, kot ga želimo. Ja, podobna so bila izhodišča tudi nacionalnega načrta, zato smo recimo v kakovosti raziskovalnega prostora, ne samo povečevanju sredstev za raziskave in inovacije, pač pa tudi boljši organiziranosti raziskovalnega okolja in boljši interakciji in vpetosti med gospodarstvom in univerzami dali tudi v našem nacionalnem načrtu za okrevanje in odpornost. Še kratko pod vprašanje, gospa Šmuc. Zdaj, epidemija je mnoge gospodarske panoge močno prizadela, domnevamo lahko, da nekatere tudi trajno, turizem, morda tudi avtomobilska industrija, mnoge storitvene dejavnosti. Kaj si v tem kontekstu obetate od sklada za okrevanje in odpornost? Zagotovo, da bo ponudil podporo panogam, ki so močno prizadete in za katere vemo, da bodo ponovno cvetele, ko se bo epidemija sanirala. In turizem je zagotovo taka, pri kateri verjamem, da bodo številni ljudje komaj čakajo, da grejo še kam, le smo navajeni potovati, to nam tudi odpira obzorja v glavi, ne samo, da se ob tem kaj odpočijemo, tako da jaz sem optimistična do turizma, ko bo lahko ponovno zaživel, vendar pa je v mestnem času potrebno pomagati, da pač ta dejavnost ostane pri življenju in da ne bomo potem na novo obujali, tako kot smo recimo gradbeni sektor morali obujati potem, ko smo ga v celoti sesuli. Nobena država pa ne zmaga na tem, da stavi samo na turizem, ker to vendarle ni panoga z visoko dodano vrednostjo, zato ne smemo vseh ali pa večino jajc usmeriti samo v podporo enemu delu, ampak pogledati, kako pestra je Slovenija in pa recimo slovensko gospodarstvo in podpreti tiste panoge, od katerih bomo, poleg turizma, poleg ostalih prizadetih, da se jih podpre tiste, od katerih pričakujemo tudi največ rezultata. Ne? Ker, kot sem že prej rekla, te nam bodo, ko bojo viri iz Evrope presahnili, se bomo najbolj naslonili na te, da nam bojo polnili državne proračune, blagajne, ponujali kvalitetne zaposlitve in ta pravi miks je tisto, v čemer mora Slovenija težiti. Andrej Zorko, Zveza svobodnih sindikatov Slovenije. Zdaj, zaradi epidemije smo soočeni z vrsto sprememb na trgu dela, bistveno več delamo od doma. Hkrati pa je seveda pričakovati, da zaradi prihodnih tehnoloških sprememb, da bodo spremembe na trgu dela pravzaprav stalnica. Kako danes z nacionalnim načrtom za okrevanje in odpornost poskrbeti za učinkovitejše in izdatnejše vlaganje v človeške vire in na drugi strani izkoristiti priložnosti zelenih delovnih mest, dela na daljavo, kako si obetate, da pravzaprav pripravimo trg dela na prihodnost s pomočjo teh sredstev? Ja, najprej en lep pozdrav tudi z moje strani in pa seveda tudi hvala za to povabilo. Kar se tiče odgovora na vprašanje, je seveda treba omeniti to, da načrt za okrevanje in odpornost bi moral biti primarno to namenjen ljudem. Ne, to je in za doseganje to njihove blaginje, hkrati pa seveda tudi predvidevati izhodno strategijo in nekako najti odgovore na izzive, torej, ki so pred nami. In eden od teh izzivov je seveda prihodnost dela, nove oblike dela, torej, ki se pojavljajo, tudi, bom rekel, novi načini poslovanja, recimo gospodarstva, ki seveda ustvarjajo nove oblike dela. Tako da, tu je tisto, kar bom rekel, v samem načrtu pogrešamo. Pogrešamo torej to rdečo nit, ki vse v tej znani verziji, ki je. Pogrešamo torej to rdečo nit in to je nit, to je kako pripraviti trg dela torej na izzive, kako aktivno vključiti torej socialne partnerje v predvidevanje potreb na trgu dela, ampak ne tisto,
kratkoročno predvidevanje, ampak vse srednjeročno in dolgoročno. To pa seveda tudi pomeni, to je vlaganje v usposabljanje, izobraževanje, digitalno opismenjevanje ljudi. Kajti treba se zavedati, da Slovenija je glede digitalne pismenosti zaposlenih delavk in delavcev na samem dnu, to je Evropske unije. In to je nekaj, kar bi moral biti alarm za vse, za slovensko vlado, za državo kot takšno, zato da se prične večje vlaganje v usposabljanje, izobraževanje zaposlenih delavk in delavcev. Tudi, bom rekel, to je v povezavi lahko to je z nekaterimi novimi oblikami spodbujanja zaposlitev, zlasti prehoda znanja, izkušenj med mladimi in pa starimi, kot recimo delitev delovnega mesta in podobno. Tako da, s tem pa je tudi potrebno omeniti to, je, da je za prihodnost dela tudi zelo povezana tudi prihodnost, stabilnost sistema socialne varnosti. Kajti nekatere študije kažejo na to, da bo kar presečno število delovnih mest izginilo, s tem bo izginil seveda tudi sedanji vir financiranja sistema socialne varnosti. Na drugi strani bi se naj tudi pojavile, to je neka nova delovna mesta, ki pa bodo seveda v manjšem številu glede napam, to je tistim, ki bodo izginile. Tako da tudi tukaj bi po našem mnenju morali najti in lahko to najdemo, to je nek sistem, ki bi lahko bil tudi spodbujen, to je z sredstvi nacionalnega načrta za okrevanje in odpornost, kako stabilizirati sistem socialne varnosti in ohraniti tudi načelo solidarnosti znotraj tega. Ja, eno iz zanimivo izhodišče in vrsta tem pravzaprav. Zdaj, naš kratek digitalni panel seveda ne more nadomestiti poglobljene javne razprave, kakršna bi bila potrebna. Pa vendar le zdaj vprašanje za Martina Cvikla, predsednika strokovnega sveta za finance, razvoj in kohezijo pri socialnih demokratih. Milan, povej nam, vidimo jasna pričakovanja na eni strani sindikatov, nevladnih organizacij v gospodarstva. Prosim te za eno tvojo oceno, na kak način so ta pričakovanja, ne nazadnje so vsi ti deležniki, mnoga svoje stališča in predloge že publicirali, objavljali in pošiljali na različne naslove upoštevana v alternativnem nacionalnem načrtu za okrevanje in odpornost, kot ga je pripravila skupnimi močmi opozicija. No, jaz moram reči, da v pripravi na ta panel tudi pri prebiranju dokumentov, ki so prihajali z različnih zornikov, gotovo lahko rečemo, da v osnovi naš alternativni, nacionalni podarek je na nacionalnem načrtu za okrevanje in odpornost, pravzaprav gradi na temeljni premisi, da Slovenija lahko samo z dvigom produktivnosti z višjo dodano vrednosti na zaposlenega dolgoročno preživi. In zato smo v osnovi mi želeli z na novo razpoložljivimi nepovratnimi sredstvi teh 1,6 milijard podeseteriti učinek, in denar, pravzaprav v štirih stebrih, primarno namenjamo dvema glavnima, če hočete, aktivnosti. Na eni strani podpori podjetjev pri krepitvi njihove internacionalizacije, zato ker pač Slovenija lahko raste samo na tujih trgih, in seveda prilagajanju podjetij na seveda nova okolja, seveda podpora inovativnosti, uvajanju novih tehnologij in seveda tudi digitalizacije in tako naprej. Gospa Šmucova je prej omenila, da so našli med podjetji za približno 307 investicijskih programov v višini približno 3,1 milijarde. Naš alternativni načrt znotraj teh 15 milijard predvideva približno milijardo in pol za podporo podjetjem v različnih oblikah, bodi si nepovratna ali povratna sredstva. To je stvar razpisov, to je stvar pogledati, katere projekti bodo prišli čez sita, predvsem pa tudi aktivna uporaba Slovenske razvojne banke in tako naprej. Na eni strani gradimo seveda to, če hočete, okrepljeno sposobnost Slovenije ustvariti dodano vrednost, to, kar so podjetja sama po zadnji krizi začela. Vemo, da se je pospešil izvoz, vemo, da se je povečala dodana vrednost, vendar tokrat verjamem, da brez pomoči države z pametno uporabo EU sredstev, ki so na voljo podjetja, seveda ne bodo zmogle naslednjega koraka. In drugi velik del je seveda s tem povezana, seveda nujna, če hočete, ukvarjanje z okoljsko podnebno krizo.
Poglejmo, kakšne so februarske temperature. Danes bi moralo biti, ne vem, 5, mogoče med nič in 5 stopinj, danes je skoraj 20 stopinj. Torej, kriza klimatska kljub tej, bi rekel, če hočete, COVID krizi obstaja. In seveda Slovenija bo morala in zato z resnim programom razogličenja z investicijami v mobilnost, v železnice, v spremembo energetskih virov, pravzaprav podpiramo, da Slovenija do leta 2030 doseže to zmanjšanje ogličnega odtisa oziroma toplogrednih plinov. Milan, zato je, samo da končam, od teh 15 milijard je 10 milijard namenjeno za ta okoljski zeleni preboj. Če sklenem še to, kar je govoril. Ja? Ena od prvih ugotovitev Evropske komisije ob pregledovanju osnutkov vladnih pristopov se nanaša na točno to, kar so omenili vsi trije predstavniki deležnikov. Tako Andrej Gnezda iz Omnotere, Andrej Zorko iz sindikatov in Sonja Šmuc iz gospodarstva. To je, da je potreben tudi reformni zagon. Se pravi, zelena proračunska reforma, priprava trga dela, reformiranje našega socialnega sistema, zato da bomo v novih okoliščinah lahko danes in jutri poskrbeli za svojo socialno varnost. In še seveda vrsta drugih izzivov. Kako je to upoštevano? Se pravi, ta reformni ob naložbenem delu upoštevan v nacionalnem načrtu, kot ga je predlagala opozicija. Pri vsakem od virov financiranja, še posebej, ko ne zagotavljamo vire iz državnega proračuna, je seveda predviden tudi ustrezen reformni napor, zato recimo govorimo o novem zakonu o podnebni politiki, govorimo o uvedbi ogljičnega proračuna, hkrati pa seveda, in to je seveda stvar mogoče mandata celo nove vlade, resnemo razmisleku o okoljskih dejatvah in povezano s tem, kar je govoril gospod Zorko. Če bomo seveda v Sloveniji povečevali dodano vrednost, če bomo uvajali robote, če bomo seveda na nek način izgubljali delovna mesta, je potrebno tudi z alternativnimi, če hočete, davčnimi spremembami zagotoviti vzdržnost socialnih sistemov, ki jih imamo. In zato seveda Slovenija v tem zamuja. Mi smo v solidarnostnem paketu, če hočete stebro, predvideli reformo dolgotrajne oskrbe pri prilagajanju na starajočo se populacijo, vendar potrebujemo tudi razmislek o tem, kako mladim, predvsem pa tistim, kateri delovna mesta bodo odšla, zagotoviti ustrezno socialno varnost. Zato bo reform več. In sam verjamem, da razprava, ki smo imeli danes in upoštevanje predlogov iz akcijskega načrta za višjo rast produktivnosti, predlogov iz plana B in seveda tudi tega, kar sindikati govorijo o prihodnosti dela, sam sem pred nekaj dve leti nazaj predstavljal na ESS-ju prav vprašanje analiz prihodnosti trga dela, vse to je vključeno v program, seveda pa zdaj potrebujemo razpravo, kako po štirih stebrih v teh 16 skupinah programov in projektov tudi dopisati ustrezne reforme in se v njih na ravni državnega zbora, na ravni vlade, opozicija vlada dogovoriti in jih pričeti uresničevati. Vse to pogrešamo in zato pozdravljamo, da je končno vladni papir zunaj, zdaj ga je potrebno oceniti in v nadaljevanju voditi v tem resnejšo razpravo, kot je to bilo do sedaj. Jaz vsem sogovornikom želim, da konkretne ideje, ki jih imajo v prihodnih dveh mesecih, uspejo predstaviti tudi vladnim predstavnikom. To je dobro za vse nas in za to, da pravilno naravnamo smer razvoja Slovenije, obvladujemo tveganja, ki so pred nami in da izkoristimo priložnosti, ki jih ta fiskalni vzvod Evropske unije prinaša. Najlepša hvala za vaše sodelovanje, mi pa pozornost našega posveta vračamo nazaj predsednici Tanji Fajon. Hvala, srečno. Hvala lepa vsem, ki ste sodelovali danes na posvetu, ki smo ga organizirali Socialni demokrati o razvojnem načrtu desetletja. Slišali ste lahko skupaj tudi z našimi strokovnimi sodelavci, ekonomisti, gospodarstveniki, zainteresirano javnostjo, da smo pripravili zelo dobro alternativno vizijo upravljanja z državo.
s katero želimo poskrbeti predvsem za neko varnost in dostojanstvo vseh ljudi, za neko bolj varno, napredno, odprto družbo in Slovenijo in temu primerno izkoristiti tudi evropska sredstva. Jaz sem zadovoljna, da je prav na današnji dan, ko smo organizirali posvet, vlada oziroma predsednik vlade, Janez Janša vendarle uslišal naš poziv, skoraj dobrega pol leta, odkar smo prvič vlado pozvali, naj razkrije načrte, kako bomo črpali sredstva za odpornost in okrevanje. Danes je ta oznaka interno očitno z dokumenta umaknjena in danes se lahko začne načrtovana, težko javna razprava. Časa ni veliko in mi, socialni demokrati, smo pokazali, da smo zelo dobro pripravljeni, da imamo že izdelane načrte, da smo razpravo začeli že dolgo nazaj in jaz srčno upam, da bo vlada tudi kakšnega od teh ukrepov poslušala, prisluhnila, čas je za sodelovanje, čas je, da združimo vse napore v tej naši državi, da bo vsem jutri bolje. Hvala še enkrat vsem za sodelovanje in vam želim lep preostanek tedna. Radi pravimo, da so otroci naša prihodnost, toda resnica je, da smo mi njihova. Z našimi odločitvami oblikujemo svet, v katerem bodo živeli. Povezuje nas nevidna rdeča nit, skupna preteklost in skupna prihodnost. Izkušnje in priložnosti, isti strahovi in iste sanje. Ker nismo sami, ampak drug z drugim in drug za drugega. Skupaj. Ker smo skupnost, ki živi skupaj in sanja o drugačni prihodnosti. Mi smo socialni demokrati in med nami je še prostor. Da spremenimo Slovenijo, zato začnimo delati, živeti in sodelovati drugače.